Pa se, kak ne toto, Stojan, zadnja bom v službi zopet. Stojan! Pa kaj je, no? Ja, kaj delaš? Ja, kaj misliš, kaj delam na WC-u? Pa kaj ti veš, jaz nijem več 10 minut od službe. Če misliš 4 ure sedeti na WC-u, se prej zbudi. Saj se pred tabo vstanem, pa vsako jutro ti rečem, če greš prva, pa vsako jutro rečeš, pusti me še 15 minut. Nisem jaz kriv, če zjutraj sanja svojega Turka iz nadelevanke. Pa ne moti me, ker se ne morem pogovarjati, pa tiščati ob enem. Ker te pa sploh ne bom šel, pa je dan adijo, ker s tem bremenom v sebi sem pa totalno neuporaben. 100-krat sem ti rekla, kaj pa ješ tak pozno? Vse telo ne more predelati tote količine. 5, 6 bi jedel, pa bi bilo. Milena, pa ne mislim bremena kot hrane, ampak psihično breme, da sem dan slabo začel, pa ne bodi pametna. Vrečko čipsa zraven Turku na TV-o zvečer zmažeš, pa se od soli dušiš po noči. Enkrat sem tak od straha po sravku se zbudim, pa leže z one fitness flaše piješ. Pa zaspiš mes, jaz pa oke odprem, pa si ko neki stvor s totim merilcem sprede. Turk te niti v sanjah ne bo rukno, ker si slana, pa imaš suha usta, razumeš? Ne morem verjeti niti v takem pomembnem trenutku, ko se ti celi dan odloča okoli, ne moreš, da ne bi na seks razmišljal. Nismo vsi isti. Pa ne gledam na delevank, zato da bi me Turk po noči rukno. To je zadnjo, kaj si želim še enega deda v življenju. Tebe pa tudi nič ne izuči, ne? Zaradi tvojih poskusov sma se tak mogla odseliti iz mesta. Zdaj pa imam sranje vsako jutro. Pa prosim te, ko Boga na kolena grem, če treba potegni vmes enkrat vodo. Ker crkla od smrada, ko si make-up delam. Ker se maskara niti ne prime gor od smrada. Včeraj sem se mazala, brez da sem dihala. Prišla v službo, pa je vratar že doli pri vhodu rekel, čute, gospa, zamudli ste, pusti je mimo. Potegni enkrat vodo vmes, samo to te prosim. Milena, 100-krat sem ti rekel, da je nemogoče, da moški spuščamo vodo iz kotlička med potrebo. Prvi, če se obrnem oziroma roko zvijem, da bi dosegel tipko na kotličku, me bo štihnilo v hrbtu ali pa vratu, tako da me bo zvečeš, koliko vred na fizioterapijo nesli. Če slučajno ne veš, tipka na kotličku je za mojim hrbtom, pa niti slučajno mi zdaj ne reči, ker to lahko samo ženska reče, naj se kontra vsedem na vceš koliko. Ker je to vaša ideja, ki je v praksi neizvedljiva. Te se pa vmes vstani, pa se obrni, pa potegni vodo, evo. Teba si on 2-krat brisati. Te pa si 2-krat obriši, kaj se res morma zdaj to meniti? Pol pa gre pol role papira, tak jamraš, koliko papira porabim, da bi res rada enkrat videla, kaj jaz delam. Pa sem ti rekel, pridi, izvoli, pari, ki imajo pristno vezo, delajo vsi vse skupaj. Lahko bi se zdaj mazala, medtem ko jaz opravljam, pa bi se malo pogovorila, pa naredila plane za čez dan. Ja, to je moja želja od mladosti, da te zraven gledam. Pa kaj si blesal ti? Samo vodo potegnite, prosim. Tudi, če je bil ta gibčin, tega ne bi naredil. Vam ženskam je lahko, pri nas moških pa je problem, ko te ledeno, hladen, slab rinka po vrečah, pa še čemu plazi. Pa te kap trofi, ker voda v kotličku ni ogrevana. Pa itak bi po klorovih kugljcah z lavando, pa ne vem čem še smrdel celi dan, ker imaš vse živo v školki obešeno. Te pa primeš to svoje premoženje, ali kaj to ti temu praviš? Odložiš na desko, pa potegneš vodo vmes.
Ja, najboljše, vmes pa žongliram, ogen bruham, pa se sablo trikrat prepiknem. Milena, potrebo upravljam, ni treba diplomirati iz tega, pusti, da se skoncentriram, no. Te se pa skoncentriraj, pa nehaj Facebook gledati. Kdo gleda Facebook? Kdo gleda, kaj mi jaz sem blesava, zdaj sem te dobila. Kaj si lajkal sliko? Oni vaši računovodkini, ko je mama Rone na sliki, zravom pa polovico svojih zis ogromnih. Te pa nisi rekel, da ne maraš tega, da najprej zize pridejo, pa pol dolgo nič, pol pa ona, Sabina, ali kak je ime? Marone sem lajko, ker so se mi zaluštali, ja? Verjetno, ja. Evo ga, fertik sem, hvala Bogu. Zravom tebe mora biti človek res koncentriran, da opravi potrebo vseh pritiskih in vprašanjih. Kaj? Šel si na WC v gatah. Zdaj si pa celi obleko. Kdaj si se obleko? Vmes. Vmes, kdaj vmes? Ja vmes, ko se nič ne dogaja. Ja, ko se nič ne dogaja, greš vunker, je konec, kaj? Ja, finta v tem, da ni konec, da je to vmes, ne? Mrtvi teko je. Mrtvi tek. Ko ni, ni. Prvo je izvidnica. Pride. Pol je pauza, malo. Pol pešadja rukne. Pol spet ni nič. Pol pa odvisno od hrane, še lahko mornarica vseka na koncu. Vredo je, ne rabiš mi zdaj tako plastično. Ja, no, vprašala si, opisal. Kaj vredo. Pa ne rabiš mi o tem govorit. Pa kdaj se boš obril? Sem se vmes. Še bril si se. Zato, da imaš ti zdaj čas, ja. Vse delam vmes. Pa zopet si zop ne boš umil. Sem si umil že zobe. Še to. Pa zrihtaj se, ker bom mladen. En, dva, tri. Tu. Samo malo. Ja. Pa kaj se ti to... Kako pa to smrdi? Ja, sva. Ti si ja mrtev, znotr človek. Kaj te žereš, ti? To, kaj ti skuhaš. Isto jema, če si pozabla. Še prosim me boš, ne ti kuham. Ja. Zrihtaj se, pa vsaj gor ga povabi, ko pride, da imamo kot tele stav. Ja, no. Vse sem jaz skril. Ti si hotla imeti večje stanovanje, zdaj pa ni naraz za dva avta, ker se ti zdaj njim odpelješ, pa je tako, kaj zdaj? Zdaj pa še enkrat in zadnjič ti povem. Nisem jaz skriva, da smo se odseliti mogla, ja, ali te moram spomniti na vse tvoje ideje briljantne, v kere si mene noc vleko? Ker si najdo edino družinsko posvetovalnico, v kateri dela tvoj brat dvojček, v bistvu, ki je tako ti prepričan, da vsa kriza v zakonu izhaja iz dejstva, da se premalo seksa, ker bi se moglo seksati non-stop, vse posod, tudi na nenavadnih mestih, mogoče tudi malo okoli pogledati, če kdo podobno študira, ne, pa se malo pomešati po tvoje. Doktor Tičar je priznan strokovnjak. Po celem svetu predava, ja? Ja, mogoče res, ja. Samo koliko jaz vem, doktor Tičar ni eksplicitno naročil, da me moraš s polnimi vrečkami iz trgovine v smetarniku doli rukniti. Ker svoj doktor Tičar ni mogel vedeti, da bo mogoče kdo smeti prinesel. Pa naj dobo, kak mene moj Rambo na biološke odpadke tiši gor. Pa koliko vem, doktor Tičar tudi ni rekel, čujte, gospod Stojan, vaš zakon bo pa rešil seks v kolesarnici na starem opedu od hišnika. Seveda ne, ker doktor Tičar ni mogel vedeti, da bo prišel hišnik pogledat, kaj to neka galama. Pa te pol izgovori, da mu servis dela, ma tudi niso pomagali.
Pa če se prav spomnim, doktor Tičar ni napisal dobenega recepta, da se moramo z gondolo na pohre voziti pa v mesto opravljati. Sploh pa ne tako, kak se je vse pajtlalo, ko se spomnim. Molila sem Boga, da bi neko padalo mi v roke padlo, ker tam med tretjim pa četrtim stebrom je kar daleč dolje. Je pa res, ja, to se pa spomnim, da je doktor Tičar rekel, da je treba malo okrog pogledati, ne? Če kdo, tak, ko sem prej rekla, zapomešati se. Samo to ne pomeni, da moraš pol vse v bloku, ki nas še niso dobili, povabiti en petek, tako si naredil, pa naredi taki performance, da jih je pol vun pobegnilo, pol pa se jih je joka začelo. Tako dobro, da ben policije ni klico. Daj ne pretirave, no. Živela smo v bloku, kjer ni bilo enega normalnega zravnajo. Vsi zategeni, zakleni do vrata, gor, kot da smo v prejšnjem stoletju. Milena, sama veš, enkrat se živi, da ni vse tak slabo. Veš, kaj pravijo naši južni brati? Nije minđa sapun, da se troši. Čuj, veš kaj? Lokman je pa pošten človek delal, ne meša ga v najne probleme. Kak je Lokmane? Sladoledar, Lokmani sapun. Pa nisi normalna, gle. Pa res, da nisi normalna. Jaz ti govorim pregovor o tem, da ti bo na stara leta žal, če ne boš zdaj polno živela, nije minđa sapun, da se troši, ni tvoja mala milo, da bi se porabila, ti pa razmišljaš o hrani. Rajše, ko da razmišljaš, kako bo sladoled jedla svojo energijo, smeri na tvojo sodelavko, pa prepriča, kdaj bo ta na obisk prišla. Čukaj, če bi ti moje organe pri miru pusto, pa se za svoje brigal, kot prvo. Kot drugo pa komaj sma se preselila, kaj lahko jaz malo zadiham. Mi daš malo prostora, lepo te prosim. Jaz se res enkrat sem rekla, mogoče bi to probala, ampak izključno s človekom, ki ga poznam. Ker jaz to ne mislim početi v nekem avstrijskem klubu. Ker A, ne razumem nemško. In B, mene doben ne bo v bademantlu tam gnjavo, ja? Viš, da znaš nemško, bade mantl. Kaj boš nehal? Sploh pa ne mislim svoje sodelavke, ki je mimo grede žena od tvojega najboljšega prijatelja gnjaviti za nekaj, kar ni življenjsko pomembno. Koma si ni službo zrihtala za borevica, misle, da mi je še dolžna, kaj? Si ti nor. Pa še nekaj. Vse mladen je fejst, fant, pa vse, pa simpatično. Samo jaz res ne bi z njim bila. Predvidevam, da bi ti z manjo rad bil, ne? Kaj predvidevaš? Je, da bi ti z manjo rad bil. Ne, z mladenom bi jaz rad bil. Pa kaj si tele, ti, ali kaj? Valja, da bi z njo bil rad. Njega tak lahko ruknem do malce, dvakrat, če bi hotel. Pa sedaj ti ne reš biti takoj z mladenom. Veš kaj mislim, postopoma. Malo jo pripravi, potipa, kak diha, da se nema sramote naredila. Če ne gre, pač ne gre. Z glavo skozi zid ne morema. Bo pač najina vez, da vedno bolj pod vprašajem. Veš, kaj je rekel doktor Tiča? Res je, da sta oba vezi vedno kriva, ko kriza nastopi, samo en je bolj kot drugi, ne? Malo vprašaj, se ne radita priti jutri, jutri je tak sreda. V petek je bilo fajn, da prijeta. Pa ti znaš pritiskati, jaz to ne moram. Pa kaj če bi se vidva to zmenila, pubeci se to laže zmenite. Ti ne skrbi, on bo tak naredil, ko jaz rečem, ona je tu pomembna. Evo ga, mladen, ti pa napol zrihtan, javi se nam. Ja. Evo, mladen, takoj bom. Ni mladen, Ruda tu, Kolarič. Kaj je s tabo, Ruda, kaj si zmešan, kaj mi zjutraj tu delaš? Stojče, kaj si pozabal na mene? Lepo sem te prosil, glej, vključi me v igro. Vključi me v igro, obljubo si mi, daš me vključo v igro. Ja, mene bo raznesel, človek. Ruda, nobene igre ni, pa ne nam izjutraj tu laufajo, krog stanovanja, razumeš? Ni igre. Stojadinov, glej, dobro veš, da igra je vedno. Igra je vedno, jaz sem pa tudi vedno pripravljen. Glej, pa jaz ne rajem biti v prvi postavi, razumeš? Jaz lahko v drugem polcajtu not vletim, razumeš? Pa tudi v istem polcajtu von grem. Samo da jaz tudi svoj gol dam, pa je to, razumeš? Samo vključi me v igro, prosim te, lepo.
Ruda, ko bo igrat, javim. Ok, zdaj pa idi. Kdo je bil? Ruda Kolarič. Ruda Kolarič, pa je to, kaj se jaz z Rudejem Kolaričem poročeno, pa kam se obrnem Ruda Kolarič, kaj če bi se vidla, ki vuni dobivala. Jo, gledaj, koliko je ura, se te smo nit. Kaj smrdim jaz? Ali bi tebi krona z glave padla, če bi me kušila enkrat nazaj? Včeraj sem te. Pa ti veš, da vrsti stojijo za mene, da bi se kuševali z mano. Leko bo prepozno, da se ne šoko. Samo tak ti povem, samo tak ti povem. Adio. Adio. Dobre, Ruda, kaj si zmešan? Baba moja prije dol, idi zdaj, no. Mladen tu, Stojan, ki si? Pozda daj, boma. Daj prigor, samo da se obujem. Stojan. Kaj? Kama Ruda Kolarič slučajno? Ključe od tvojega stanovanja? Zakaj? Kaj je bil not? Če vun prišel, kot da je tu doma. Ja, ki se ga srečo? Iz vhoda vun je prišel, mislim tam pri domu fono. Veš, kaj mi je rekel? Kaj? Ha. Rekel mi je, o svinja. Pozdravo te. Pa kaj imata to neko? Zdaj mi je doli spet govoril, naj ti rečem, da ga na pozabi vključiti. Da je on pripravljen, da bo ko svetilka, samostalno ben ga ne bo videl, pa hop ga vklopiš, on skoči, ga vključiš, pa sem rekel, ja se vem, zakaj gre, samo s nami, vem, Stojan. Pa imamo neki mali fuzbal, no, pa kaj te zdaj? Čuj, kaj lao, samo na WC skočim, prosim, ja, lepo. Daj, no, hitro bom res. Ja, daj hitro, ker smo pozna. Ruda. Kaj ti se tušira, čovo, kaj? Ja ne, večkrat spustim vodo, da nas smrdi tak. Ja pa da ne, po jajcah voda, to ta rukne. Ne, veš kaj, tak dam naprej na desko, lepo da... Daj pri, Stojan, greva noče, smo pozna. Puh, lepo si ga zrom prinesel. Kaj? Kaj te žereš ti? Puh. Ne, veš kaj, slabo sem spal, slabo sem spal. A. Kaj si bil gori? Če sem skozi gori, če sem mansardi doma, kaj gori? Ja gori, če si bil na Črešnji. Ne rabim gor hojit, ker mi je foter porezal, prejšnji teden sem ti rekel. Joj, kaki butl, ki si parkiral? Na park placu, tam ko se parkira. To je tak mama peč bliže do firme. Pa daj nakompliciraj. Pa daj, kak daj... Si okej? Kaj ti zgledam, tak? Pardon. Tako se zdaj ti prišel? Počna sem, vem, ja samo... Mene bo kopen. Veš, kak... Veš, kakem stresu znesa, ko jutro. Če še eno benga ni, kak iz... Kak? Doma ti pravim. Če ne pridem do kopalnice. Če mi tri ure noc sedi. Kdo? En kar tak hodi v kopalnico nam. Stojan, če vse dela not, če ga ni vun, vse. Veš kaj to vse? Nam sem ga dobila, da se je vmes obleko. Sem rekla, pa kaj, ki? Je rekel, vmes, ko se nič ne dogaja.
A ja, v mrtvem teku, misliš? No, pol sem ga dobila, da se je zobe vmes umil. V drugem mrtvem teku. Pred mornarico pa se je obril še. Pa dobro, glej. Saj, jaz ne vem, zakaj se zekiraš. To tako vsi delajo, veš? Razen pri nas doma. Tega ni. Saj zjutraj, ne? Ja, se laži. Mi dva smo to kar hitro zatrla v kali, veš? Pa to kak, ne mogoče. Tak, jaz njega navadila, da on potrebo upravlja, ko mene ni doma. Kavo sem skuhala, ja? Super. Če še je, če še boš. Ne več kuhaj. Ja, ne, jaz sem danes že naredila za celi dan, vredi, ja. No, jaz njega navadila, ne, da on potrebo upravlja, ko mene ni doma. No, bo še sploh ne doma. Kaj imaš pesa, ti doma, ali kaj imaš? Ne, samo pač tak smrdi, da zakaj bi jaz to rabila takoj taki šok, ko se zjutraj zbudim, ne? To je res. In si je zdaj presnovo nastavo na večere. Samo to je pa drugi problem, veš? Ker če greva mi dva zvečer na pijačo, so ga začele kelnarce v kafiču čudno gledati, ne? Ker pridema na roči, pa leti na WC. Ki, v kafiču? Ja, bože, tanko pa doma. Drugi problem, ne? Če greva na obisk, k sestrični smo bila zadnjič povabljena. Ni šel. Veš kak? Ta mala hčerka njena je šla za njim. Otrok že dva tedna ne govori. Glavnem, razen če je res nujno gre doma, ampak zjutraj pa ne. To pa ne, 100%. Koliko imaš ti zlatega deda doma, ko bi ti to vedla? Kaj sem jaz mogla vse skozi dati? Kaj? Se pa, ti zdaj se meniš tako, da je tako hudo, pa... Pa dobro, zdaj pusti to z WC-em. Zdaj človek se še hujšega smrada upam, da navadi, ne? Se, to ni ve... Ampak ne, on se je zdaj pred cajtom v glavo vtepo, da smo mi dva v krizi. In to ta kriza se pač najbolj pozna na tem intimnem delu veze, ne? Pa se veš, kak je zdaj, po par letih ti tudi ni vsaki dan, ne? Pa se ne da je slabo, v bistvu je super, samo tudi jaz ne bi vsaki dan. Samo prednjc jaz ne mu razložila, da je to normalno. Te on že imel svoje teorije v glavi in kaj sem jaz delala pa preživljala, ne mi razlagala. Ja pa, zakaj pa ne bi, ker veš, mladen je tak, on je tak tradicionalni tip, ne, tak da jaz z njim nič kaj tak se ne more imeti, veš, pa pa... Pač, mladen? Ja, malo preko drugih. On je mlad, če on bi ja mogel... Kaj tak hodit, pa... Ne, ker njega vsaka sprememba taka, veš, njega čisto istiri. On... Jaz sem hotla prebelit. Iz bele na belo, pa ni šlo. Mladen. Ja. In ni, veš... Ne vem, zdaj za zadnji rojstni dan sem ga hotla presenetit, ne? Pa sem šla v sex shop. Ja, on... V katerega? Tu v mesto, veš, ko je ena sproti Elektra, ko imaš. Ko je take... Ja, tam v centru. Ja, ko friješ... Ja! Pa kaj nisi rekla? Zakaj? Je kartico ugodnosti imam. Kaj imaš? En štempel mi še fali, pa dobim oni veliki hobok lubrikanta za stojn. Mi ja stojanom smo več kot v šparu tam not. Mi ja smo non-stop tam. Zakaj pa? Nama je to drugi dom. Mi ja smo toliko, pazi to, lani za Božič, vsega bilo že konec smisla, hvala Bogu, preživela sem na kauču, že oka smela skup, ding dong, joj, kdo? Odprem vrata pa šef, sex shopa, yeah. Z veliko napihneno črnko. Ha? Snisto rekla, ha? Pa rekel, glejte, za posebne stranke hodimo ob posebnih dnevih. Srečno novo leto, vesel Božič, to je naše darilo. A to pa lepo. Čudovito. Kaj se naj začnem s tem? Ja, in... Valjda je oni salte dela od sreče, ko je videl. Je rekel, idi mi po črno šuh pasto. Zakaj?
Sem isto vprašala. Ja? Zakaj? Je rekel, če imamo gostja, se da ne morem tako hoditi. Pa. Kaj si ti že kdaj na božični večer v Mariboru črno šuh pasto iskala? Ni oni Merkator na avtobusni? No, zdaj si pametna, Merkator na avtobusni. Vse sem dobila, pol. Sem prišla domov, pa sem ga dobila, da je sredi dnevne sobe taki mali bobn šival. Sem rekla, kaj pa je zdaj to? Je rekel, to pa je za tebe, da boš mi ritem dajala. Sekšop, ti veš, da sekšop ponavadi nima garderobe, no. Če pa tu si njo videla? Ja, tu je, veš zakaj, zarad najo dveh. Ker je Stojan rekel, jaz ne bom več sem hodil, če ne boš imel garderobe, če si ne bom jaz mogla tega probati, ker on ne bo tega domu nosil, pa bo meni vse skupaj vedno premalo, pa bo mogel nazaj hoditi, valjda je oni v dnevu pa pol imel garderobo postavljeno. In pol jaz se zaprem not 36 korzetov, moram probati, oni pa 100 kil čokoladnih gad požere vuni. Pač poznam sex shop, to sem samo odla reči, kaj si ti, pol? Pestro, mata vidva, to, no. Glavnem pri nama to ni tak, ne, in jaz sem tudi videla tam, da nič kaj ne bom našla sama za sebe. Pa sem šla prek ceste, veš, ko je taki mali butik, ko ima tako lepo izložbo z spodnjim perilom. Ko Alenka! Je... Ja, tam! Ja! Pa sem vzela, veš, taki mali korzetek tudi. Pa lepo črno! Tute... Ja, tu te stisne, tu ima naravnice, tu, tu malo tako... čipke staj. Ja, ja, ja. Do 29,90. Ja, ja, tuta, ja. Ja. Poznaš? 4 na mesec porabima. Kak 4? Ja. Dva oni požerajo cilje, dva pa ponavadi vtrgam, ko se gor vlačim, ker... Samo gre tesno. Samo tesno. Sem zdaj ugotovila. Ja. Podmazat se, moraš. Pol pa samo naredi. Je pa s čim pa se podmažeš? Najboljše za seko. Ne, ker polik še to ti von po meso jih privabiš, je zraven, veš. Ne. No ja, tam si si kupila, pol. No... Pride rojstni dan, mi dva po večerjama in tako naprej. On se seveda pol vleže na kauč, ne? Jaz se otihotapim v kupalnico, se oblečem, malo je sicer trajalo, ker nisem pomislena za seko. Prijem ven, on spi. Normalno, ja. Ja. In jaz pol, ne, ga tak ruknem pa se pokažem, pa vse najboljše, dragi, tvoje darilo je pred tavo. Ja, pa ja. Ja, njemu to reči. Ko je dat oke odprl, se je prvo začel jokat. Pol me bo vprašal, kam te grem, tak naštimana. Joj. E pred si jaz njemu uspela razložiti, ne, da je to za njega, za njegov rojstni dan, da lahko on dela karkoli hoče. Ne. On meni reče, da bi mu jaz mogla take zadeve napovedati. Sem še mislila, da se šalima, ne. Sem rekla, kaj bi si dal kaj daljšega gor, če bi ti napovedla. Ja, samo se ni smejal, verjetno. Ne, veš kak ne. Pa me je pa nagnal lepo v spalnico, je rekel, da on ni za take zadeve, pa sem lahko šla spat, pa se preoblečiti. Pa. To je škoda, ker se kar potrudila, ne? Pa ure sem se natlačila. Samo veš kaj, poslušaj ti mene, ne naobupaj. Ne naobupaj, ker se bo, gled, če se ima mi dve navadile na smrad, se bo on tudi na to navado. Ker ti moraš vedeti, recimo, taki kompletek štumfe pa petke, to je pri nama Stojanom ko dobro jutro. Ja. On celo pravi, da smo mi dva prerasla to. Eh? Ja, pol je on imel fazo seks na nenavadnih mestih. Kakih pa? Nenavadnih. Vse se eno. Kaj, poznam kaj, mislim, tak, kje pa? Zelo nenavadno, ma ne na mesili, ker tako že misli, da sem blesava. Je pa... Da se poveče si začela, no ne, no se fine dela. Dobro, zakaj se tak iz glave spomnim, vem, da sem se enkrat mogla za sablo od generala majstra pred prvo gimnazijo držati. Samo, pa se, dobro, se to ta sabla ni tako ostra. Sabla ni ostra, samo te se pa ti držiš, zato če imaš Stojana na hrbtu gor.
Pol se je spomnil, da še nikoli nismo v vinski kleti. A to pa romantično, ni? Tako malo je temno, pa vino, pa... Tak. Pa plesen, pa smrdi, pa vse vlažno, res, ful romantika, bravo! Ni, sklepam, da ni... Šlac ma dol, zakajlal me med dva soda. Zakajlal me je tak, da se nisem odkajlat mogla. Pol pa ga je panika. Je rekel, štej do 10, jaz sem pa vun pobegnil. Ti pa se pol tret začni. Ni ta pusto. Sem rekla, Stojan, ne na me puščaj tu, če imam hlače dol, pa nago rit, kažem. Je rekel, pa, kaj te mi že toti, ko z vinom delajo, že niso nage riti videli, ali kaj? Hvala Bogu, ga je to minilo. Pol se pa on spomnil, kaj če bi se mi dva maskirala doma. Jo, mama, pust vsaki dan. Samo to ne tak, da si daš, ne vem, neko perjanico, te nežge, pa gre... To je cela zgodba narejena, to celi dan traja, to je režija, to so scene postavljene. Veš, kako je to, Bog ne daj, da ki kaj narobe povem, Jesus Kristus. Pa potrudi se, se to pa tudi nekaj šteje, ne? Jo, ful šteje, ja sploh je štelo takrat, ko sem enkrat se spomni, mogla Lopova igrat. Pa sem se od 8:30 zjutraj do 5 popoldne mogla skrivat po stanovanju, se plazit po tleh in pol sem mu mogla že pa 100 evrov vun cuknit. In te me je dobo zravn seveda, ne? Uh-huh. In te me je kaznoval, pol me je že enkrat kaznoval, ne? Ja, zato sta bila tam, ja. Pol pa je začel policijo klicat, ne? Tak, ne? V šali, ne? Sem mislila, ja. Čula sem na drugi strani, ja, policija, prosim, kaj je vaša, sem že vzgrabila telefon, sem odložila, sem rekla, pa kaj si ti blesal, če je igra? Je rekel, igra gor, igra dol, meni doben ne bo doma dnara krado. Pol vmes sma imela, ne me vprašati zakaj, da sma pred in po aktu iz mojih usnenih škornjev šampanj spila. Ne vem. Čekaj, to oni, ko si jih imela na božično čako? O, ne, ja, visoke. A od tot je toti von? Jaz pač mislila, si vrej požrla vse. Ja, kaj se pa, ti si pa res smečna. Ti bi lahko v neki komediji špilala, kak si zabavna. Tega to minila. Pol pa je imel obdobje, ko sem mogla samo poudarjam v mrežastih štumfih, do sem gor nategenih. Si me predstavljaš? Jo. No, zbriši si sliko vun. Ker ni prijetno. Tak oblečena, sem mogla kavo kuhat pa špansko govorit. Kak špansko? Špansko. Yo quiero mucho grande cojones de Santiago Bernabeu, ja. Celta de Vigo. Pač. Špansko. No, ker je kava turška, veš, zato mi ni šlo skupaj. Ne, Turkov ne mara, to zaradi nadaljevank. Veš, kaj pa bi en vrhunca, zdaj sem se spomnil. Ko sem mogla leseno nogo gor dat. Kaj? Leseno nogo, ne vem, sploh je dobro, veš, kaj predstavljaj si, glej. Toto nogo pokrčiš, pol si pa tu daš leseno taco gor, pa si tak zvežeš. Ker sem bila gusar. Gusar sem bila, pa sem bežala pred njim, te pa se čulo, tak veš. To sem krumpala. No, samo... Sta pa leseno nogo pol še uporabila tudi, ne? Prisežem, da si bolj nora kot on, prisežem. Ja nič, lovil me je, pol pa me je dobo, te pa se valjda nad gusarom zneso, ne? Spomnim se, tisti dan me je tak zlamo, da sem zjutraj se zbudila, pa sem iskala toto taco, da sem sploh hodila lahko.
Banka, izvolite, kreditni oddelek Manja pri telefonu, kako lahko pomagam? Ja, gospod, samo je treba imeti primerno visoke prihodke za tako posojilo, ne? Ja, 100 tisoč evrov ni taka vsakdanja transakcija, ne? Dajte mi vaše podatke, ker ja, tudi 90 tisoč evrov ni malo denarja, ne? Dajte mi, ja, samo trenutek vas bom jaz kolegici prevezala, samo malo. Banka, prosim. Aha. Ruda Kolarič. Ruda Kolarič, pa kaj si ti normalen, pa kome v službo kličeš? Kaj si številko dobo? Kakem inter, pa kaj me briga, kaj si številko dobo? Ne, nema, kli prisežem, dam policije. Ne, ne, policije klicala. Domu pride, pa tem zaklala, jaz lastnoročno prisežem. Kaj? Nisem mu rekla, naj te vključi, pa tudi mu ne bom, če se misliš, še sam vključi v igro, pa ne nagnjavi. Kam se obrnem, Ruda Kolarič? Prisežem, ne, prisežem, da bom klicala policijo in dosegla, da ne boš več se smel približati. Res, Ruda Kolarič, adio. Ruda Kolarič, jaz kam se obrnem, Ruda Kolarič? Kaj stavijo, kaj delajo? Posod ne vem, ja to še manjka. Kaj smo, ble, mi dve? Pri suhi taci. Ki? Pri leseni nogi, ja, no? To. Ja, ni, jaz smo tako rekla, pol sem rekla, kaj se tebi ne zdi, da si malo pretiravo. Ja. Pa reko, glej, sama si si kriva, kaj pa mi zaklada nisi dala. še enega vrhunca sem se spomnila. Takrat, ko sma lahko to počela, samo in izključno takrat, ko je bil Slavko Bobovnik na televiziji. Bobovnik, visoki, sivi, šarmantni. Visoki, sivi, ja. Zdaj šarmant. Slavko Bobovnik je šarmanten. Pa tak, ni. Slavko Bobovnik. Pa tak malo bi ga za brke vleko. Pa, okay, ne. Dobro. No. Kaj, če bi ti na neki pregled šla, ali neke? Slavka Bobovnika bi ti za brke vlekla. Malo, tak, baš tak. Pa bi vmes rekel... Dobro, se zeno, Slavko Bobovnik, on iz televizije, pa se ne, hvala Bogu, ni ga rabo gledat, to bi še manjkalo samo. Te si ga ti gledala? Oke sem zaprla, pa molila Boga, da bo vse skup čim prej mimo, ker je mogel njegov glas poslušati, ker ga je tak božalo. Dobro, to pa razumem, ja, veš? Glej, pusti zdaj to te najne igre. Nekaj druga ti meni povej. Mm. Kak se tebi Stojan zdi? Pa če vredi, tak. Se veš, se ga ne poznam nikako. Ne, pa ne tak, ne tak. Kak se ti zdi? Pa fajn, tak tudi mladega, ker hvali, da ne, je... Ne, pa kaj me poslušaš, glej me, kak se tebi... Zdi, Stojan. Tebe iši jaz spet matra malo? Dobro, čaki, pozabi. Predstavljaj si, da sta vi dva brodolomca, pa vaj vrže na samotno otok. Kaj boš? Ja, jokala se bom. Zakaj? Ja, ki si pa ti? Pa ni, pa kaj mene, ni mene tu. Pravim vam, da sta vi dva brodolomca, pa vaj vrže na otok samotno. Kaj boš? Ja, jokala se bom. Zakaj? Ja, ki pa mladen plava, pa Boga ne veš. Pa kaki mlade, pa ni mladena, pa kaj mene, pa mladena v direkti šiš. Ja, če ne zna, vedi plavat. Vi dva sta brodolomca, pusti naj dva pri miru. Vi dva sta brodolomca, pa vajo vrže na otok. Kaj boš? Ja, jokala se bom. Zakaj? Ja, kaj te mi dva vema, ki sta vi dva? Pa, če ni noben, ni mene, ni mladena, ni bobovnika, nobenega ni, razumeš? Vi dva sta edina, pa vaj vrže na otok, ker sta brodolomca, kaj boš naredila? Ok, ni tebe, mladena, zgodovine, nobene? Nič ni. Brodolomca sma? Ja. Pa gusari so nas napadli. Ok. Ja, vse veš, da jaz bom rada take bolj konkretne dede, ne, pač za motice tudi moraš, ne bi neka čakala, po moje glih, ne. Kaj ne bi čakala?
Ja tak, veš, malo naskočiš, pa ne, kaj? Cajt mine, ne? Koga? Ja koga? Kak, ki? Stojeno, ja, ki, kao, ki? Sve te veš, ženske, tak prve spustijo dol z ladje, tak da jaz bi tak že bila verjetno tam, ne? Stojan lepo samo priplava mimo, pa gor, pa hopa cupa na Bahame. Kake Bahame? Sve ti nisi rekla, ker je otok? Pa se ni važno, ker je otok, se pa... Pol malo še tam pogledaš, če ki kak je kokos, da se... Koko, lepo... še koko, kaj nije zvolj deda, kak je kokos, še zravn? Ja tak, da se namažeš, veš, pa se še ki kak je to te lepe male opice, pa tak pa da ti... Opice, mi... še zravn, takega deda s kokosom namazanega, pa še opica, zravn? Ja pa jo, zakupa ne, pa pol veš, še pogledaš, če ki kakak gusarska noga ostala, še ne? Še gusarska noga, opice, kokos, gusar, pa kaj si... To je... Banka, izvolite, kreditni oddelek, manja pri telefonu. Ja, direktorce pa še ni, dajte kasneje poklicati, prosim. Ja, prosim, nasvidenje. Čuj? Kaj je? Je pa lepo začela zamujati, odkar jo oni mali pravnik pegla. Kdo? Direktorca, nisi videla? Pa kaj si blesala, če je samska, ona kaj te govori? Daj, zadnjič na kolegijo, nisi čula, kak je lepo petka zružila pod mizo, ona pa dala Jovanoviče gor. Nogo na kepo, kak so mu oke ven skočile. Kaj si trži lape, ker ima obe službo zgubile, kaj si blesava. To je rešeno, poglej, kak jo gledamo. Pa daj nekaj, no. Nekaj druga, veš, kaj sem hotla reči. Kaj vidva z mladenom delata v petek, samo vem, da nijeta cajta, tak da pozabi. Zdaj v petek? Ja, mislim, vse vem, razumem. Ne morta. Jaz smo pač nekaj mislili, ampak dobre, bomo drugič. Ja, ob kolikih pa? Malo načalo ne, na čas. Ne, pa se vem, da nima ta cajta, no. Ne, nazaj na silo nekaj spreminja, plano vem, da gre ta vun v kino večerja, jaz ta mlada še, pa to pa... Pa ne, se smo bila prejšnji teden, mama cajt res. Ne, pa se razumem, no. Vredo je. Oni zvečer tak dela svoje, kaj dela, ti ne moreš, to je to, dobro, bomo drugič. Ja, razumem. Pa ne, mama čas... Razumem, pa kres. Tudi Stojan bo razumel. Pa če mama, ker smo tako prejšnji teden... Ja, za pa mi dva več nijema cajta, okej? Ja, kome okay? Pa vabiš? Dobro, zdaj, če bi prišla, sicer ne vem, kaj se bo za 15 minut vozila, ker več tak verjetno nimata. Pač nekaj, da malo spijemo, nekaj pojemo, nič takega. Samo nekaj ti moram povedati o Stojanu. Ja. On je sicer super človek. Ja? Ljubezniv, prijazen, pošten. Pač ima neke svoje nazore. On se ravna po enem pregovoru. Nije ninja milo, da se porabi. Se razumeš, ne? Ninja. Mala ninja, ne, se veš, mala ninja, da se porabi, mislim, ninja, ko ni ninja, ampak je... Mala ninja. Dobro, se vseeno, no, zdaj, če bi prišla, pač, to sem mislila. No, se še zmeniva, Milena, začetek tedna je komaj, ne? Kaj si jezen? A. Pač se avto daleč parkira. Ne, sej, ker je gospodu težko iti par metra, sej nič ni. Lahko bi pred vhodom, ker tak veš, da, ne? Mislim, brze je, da tam. Kak si? Šestič danes okej, Stojan, vri? Te lahko prijatelj vpraša, kak si? Lahko. No. Samo veš kaj, ko mi ti vprašaš, kak sem... Nikoli ne vem, ne. Kak si? Ja, ker ne vem, če sem, ne, ker ne vem, če samo kak si, ker me v življenju še noben ni toliko krat, noben napizdo kot ti. Sej, križen si pa tak sam. Če te vprašam, kak si, ja, sej. Te napizdujem? Sej, ne, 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 sej.
Ha? Vse v redu, ne, samo pač pravim. Pa kaj se jučeš, no? Jokica si od malega. Utrjeval sem te, od malega, ja. Utrjeval. Ja, a tak je to, ja dobro. Malo ja. Si pozabil ti na zgodovino. A da sem jaz pozabil? Ja, ti ja. Kdo ti je recimo prvo punco prinesel na pladnjo? Kaj je bila že Leonida? A, seveda, Leonida. Ja. Ko ne veš, kaj kdo bi, ti je zrihto? Ja, ja, te ja, pa no. Leonido, ne, ja. Dobro, ja. Vem, kaj bi, tako je ja, bilo, ja. Seveda, no, pa pa se dajma Leonidi pomeniti malo, ne? Ne rabima se. Ja, seveda se morama. Dajma se v Leonidi, dajma enkrat za vse le razčisti to. Ja, res je, ti si mi jo predstavil. In ja, res je, da smo bila, res ne imel rad. Res ne imel rad. Mi dva smo že tak, da smo že planirala, razumeš? Planirala. Planirala smo, ja. Planirala smo. Planirala. Pol pa... Kaj? Kaj? Ja, kaj? Ja, ziger ne, ali grema na brač, ali na hvar. Planirala smo, ne, in zdaj nam moraš ti v avto planirati, zdaj kuj, ne, da bi zdaj v avto planiral, familijo, ne. Vrabiš, kaj? Zakaj ne? Ja, ne moraš v avto planirati, kako boš v avto planiral? Kaj boš pa pol? Ja, boš greš, pa se odpelješ, kaj da greš? Ali kaj? Skratka. In sma rabila neko garsonjero, sem jaz dobil eno garsonjero, lepo, pa seveda te je bila sila, kaj bomo treba bilo pomalati, osnovno je bilo treba porihtati, koga sem imel, da ga pokličem, seveda, ko veš, koga sem klical, ne? Na, veš, ne? Tebe! Tebe sem klical. Sam je celo življenje kličeš. Ja, sej, žal. Kaj žal? Ja, kaj, in te vprašam, stojam, daj, glej, mudi se, planiram, a kaj imaš kajega malara, da mi zrihta garsonjero? Se spomniš? Ne. Na, se spomniš, ne. No, tem jaz spomnil, da in ti si rekel, glej, mlade, ni problema, jaz imam malara, veš kakega? On pride vjutro ob šestih zvečer, ti že sestavljaš pohištvo. Se spomniš? Ne, spomniš, ne. Ti si rekel, imaš tega malara, da je tak pedanten, da niti abdekat na rabi. Razumeš, da on prije samo, hop, pa gremo. Nič. Abdekat, ja. Ja. Če je bil moj maler, te ni rabo abdekat. Ne, abed, se pa pravim abdekat, kaj ba? Ne. Ja. Ja, da ne rabi abdekat, kaj zdaj narobe? Kaj si, boš vstavil ti? En E imaš preveč. Abdekat, je. Abed. Za... Boje, med bojem pa dojem ni E-a. A zdaj ti hočeš reči, da imam jaz preveč E-ev? Ja. Če bi imel preveč E-ev, kaj mi je mladen ime, ali kaj? Abdeka, pač, da na, ne se pa veš, kaj abdekan je. Haj si ti. Mladen abdekat se reče. Ja. Abdekat. Abdekat, ja. E, ne imaš preveč, ti pravim. Pa dobro, kaj je pomembno? Ja, je pomembno. Ne pa ni. Ker moji maleri abdekajo, ne abdekajo. Te pa reči zašito s trakom, pa je prav, ne govori strokovnih izrazov, če nijaš pojma. Kaj pa si sam abdeko? Ker si rekel, da tvoj maler ne rabi abdekat. Abdekat, ti pravi. 100% si rekel abdekat, 100%. Dobro, pa kaj si nor, pa daj nema me živčnega delaj, no. Dobro, dobro. Nema me živčnega delaj, ni abdekat, dobro. Abdekat je. Naj bo po tvoje. Pa tak je. Ne, pa naj bo po tvoje. Se pa, pa ni po moje, po, tvoje. Po je, malersko ne, je. Ne, se vredo, naj bo po tvoje. Kako si pa fukljam, legam se. Abdekat. Se vseeno. In skratka, že ko je prišel, nama je bilo z Leonido sumljivo, ker je bil sicer, bilo, samo je imel belo kapo, pa je gor Intes pisalo. Nemogoče. Ja, kaj pa je mogel gor pisat maler? Ja, Intes, sigurno. Ne? Ja, bele kape so bile takrat od Intesa, pa kaj ima to veze? Ja, ima veze. Ja, kaj je imel 7 kile notnega v roki? Ja, ne. Ja, no, kaj pa? Ja, jaz pa ga tudi nisem povabil, da mi prije koruzo mlet. Intes je imel napisano, pa to že ni bilo najhujše. Kaj pa tebe? Najhujše, Stojan, je bilo, da je imel oblečen, veš, tisti, oni kombizion za enkratno uporabo papirnati na fršlus. Veš, ko je za enkratno uporabo, oni kombizion? Tistega kaj? Nabor. Kaj je imel? Je pa kombizion, oni za enkratno uporabo. Lega. Kombinezon, misliš? Kaj mi spet en E fali, ali ga imam preveč? Kombezion? Skratka. Kombinezon je ti pravi. Dobro, to. Kaj je to? Ne bo pa tvoje, ne bo pa tvoje, glej, ne bo pa tvoje. To je malo... Kako si ti rekel? Čekaj, mi se je bavljš. Kombizion?
Kaj miš, da bi te mogel zažgati enkrat, te resetiram? Pa kaj si? Pa kaj ti si bolan, ali kaj si človek? Kaj jaz, kaki bolan? Kombizion? Pa kaj si v mali šoli, ali imaš govorno napako? Kombinezon je. Celi svet ve, da je kombinezon, samo ti rečeš kombizion. Naj bo po tvoje. Po moje? Po tvoje naj bo, ker ni pomembno. Je pomembno, vedno je pomembno, ne. Ker si butl, to je pomembno. Ko ne veš, kaj bi te pa butl, ne? Kar je pomembno je, da je imel odprti fršlus in da je spodaj bil nagi. Ja, ker je pač imel to in kaj zdaj? Nagi maler. Kak nagi, če je imel kombinezon gore? Odprtega pa spodi nagi. Ja, kako odprtega? Prtega. Ja, fršlus je imel odprto. Ja, to vse ima odprto. Ne, dodolje ima odprto. Kaj dodolje? Veš, kak je imel dodolje odprto? Kak? Tak, da ko je stopil not, pa je dal hobok z barvo dol, mu je kuj valc ljvun odleto. Tak odprtega. Ja. Kaj mu je? Ja, valc ljvun odleto. Valc, ne. N je na koncu, ne L. Valc. Pa dobro, naj bo po tvoje. Ja pa, če imel valc, kaj za en, kaj to? Maler kaj, Leonida je, kap, skoraj na tla padla, ne, zavest. Kaj? Ja, če pa pride maler, pa takoj mu tič vun pade. Ne, zavest je padla. Ja, po tleh. Ja, te pa niga še videla, kaj, do takrat. Pa, kaj te zdaj? Ja, ker te je verjetno imel, ne, valc, moj maler, ne. Je imel? Ja, verjetno, ne vem, jaz ga nisem videl, ti si bil tam. Te je bil, verjetno. Verjetno imaš ti bolj oni čopič za robe vun popravljati. Zdaj pa te valcen videla, pa je pač, ne. Vse to. Ali ne vem, zakaj bi skup padla. Impuls, kaj je v grizno, mogoče? Ja, ne, ni. Samo pol se k sebi spravo, veš, kaj je delo. Ko je po oni, ko je tako gor, po oni mazo, si gor na tudi tvoj valcen, pa je gledal, pa je delo celi cel. Pa resno, no. Zdaj ne bo in orn. Pa si pel, kjero fugo morn skitat, skitat. Ja. Ti si bolan, ves. Ja, ja. Ruda Kolarič, tvoj malar, veš? Ruda Kolarič pač dobro pomala. Ja, ful, ja. Ja, valjda. Tak, da sem sam pomalo pol. Sam si dugo rabo, ne? Se vseeno, pomalo sem. S tudim valcem tvojim. In pol sem en teden stojan, sem je nosil rože, kupoval za pesnice, se je lago, obljubilo je Boga i Oca, vse je živo, samo da bi mi oprostila. Pesem sem je napisal, to me je rešilo. Pesem sem je napisal še. Zdaj se spomnim, napisal sem Kravica muka in meni je žal, nisem jaz kriv, ker je stojan zasral. Ne? To te je rešilo. Ja. In pol je bila na tem, da mi oprosti, bila je na tem, da mi reče oprosti. Ona tebi? Ja. Mislim, da mi oprosti, ja, ker sem jaz bil kriv za njo, vse te veš. Ne? Pa zakaj bi ona tebi oprosti rekla? Ne, da me sprejme nazaj, razumeš, da je spet tako bilo. No, oprosti pač, jaz ni rekel oprosti. Mislim, ona bi rekla, ja, oprostim, tak sem hotel reči. Je lahko greš za avto, ven ti? Dobro, no, kaj me motiš? In pol je bila na tem in je rekla, joj, lačna, sem jaz pa volim momentu živčen. Veš, kako živčen, veš, kako jaz postanem živčen, ne? Veš, kako sem bil živčen. Nisem vedel, kdo peče, kdo kuha, ki je, kdo vozi, kdo ne. Samo eno številko sem vedel, da imam, če dolgo držim ena. Tvojo. Halo, Stojan, halo, čuješ, panika je, rabim hitro, rada bi, poznaš koga, ko vozi dobre pice. Glej, ni problema, imam, če slabe pol ure bo ta jedla. Ja, in če slabe pol ure je bilo ding-dong. Normalno. Ja, seveda. Škoda, da nisma niti kosa pice probala, ker nisma vedla, kaj vse je praktično nagi dostavljalec, ki je spet čisto čajno bil Ruda Kolarič, not na močo. Pač drugega ni bilo, pa ti on pico ja, vrpela. Seveda, ja. Kak si pa ne hvališ, seveda, res, ja. Kak si ti... Pol sem prišel domov, naslednji dan iz službe, me je samo čakalo pismo, da mi želi vse dobro, pa da pač ni dovolj velika avanturistka za mene, pa pač... da mi želi in pol, pač ne res imel rad, res ne imel rad. In pa dobro, gledaj, pa kaj se je oče, spet pač ti ni bila usvojena. Ja, ni mi bila usvojena, ker si se ti tako odločil, pa do tega bolnika Kolariča not vključil. Imaš zdaj vrej žensko doma? Ja, vam, pa se štima, no, ti si rekel, Leonida. Veš, kaj je problem? Kaj? Ker se premalo družimo. Ne, ja. Veš, kaj je problem? Ja, se, to, da si se. Me ti toliko stvari v življenju napizdo, to je problem. Daj, nehe, no. Ja, ne, spomni se konec srednje šole, se spomniš konec srednje šole? Se spomniš? Ja, kaj? Ko si mi rekel, glej, mladen, zdaj smo fertik, zdaj pa greva na morje, te jaz povabim v Poreč, imam prikolico, se spomniš? To imamo. Samo za vlak daš, ostalo jaz častim, se spomniš?
In si rekel ja. In si rekel ja, in to je bila moja življenjska napaka. Ker si me pol 14 dni gnjavo, kak bom mogla mi dva pit, kak bom jaz mogel pit na vlaku, ker če jaz ne pijem, ni od mene nič, da jaz moram pit, ker v Zidanem mostu prije gor 15 medicinskih sester iz Švedske direktno. Vse blontne z velkimi zizami pa prekratkimi oblekami. Tak si mi opisoval, jaz sem se Švedsko učil. Ki? Kanja gnuga, lite olja pa. Še zdaj znam, to bo meni gospa vas lahko na uljem. Ker si rekel, da jim bom jaz te mogel govoriti. In kaj je bilo? V Mariboru grema na vlak v Hotini vasi. Sem te lepo prosil. Ne nami več nalivaj, ker ne morem. Pa tudi tvoj svinski činar, pa jih zvelja, pa gremo. Nisem videl Zidanega mosta, medicinskih sester, nič nisem videl, ki jih tak ni bilo, mimo grede. Vse, kaj se spomnim, je, da sem se zbudil v Kopru, v kupeju z nekimi upokojenci iz Celja. Pa da smo se vsi jokali, pa že zdaj ne vem zakaj. Ampak to še niti ni bilo najhujše. Najhujše je bilo, rečma, 100 metrov pred kempom, ko sma hodila v Poreču, pa si mi rekel, čuješ, joj mladen, zdaj sem se spomnil, pozabil sem ti reč, morala se omasleč, to je nudl kemp, veš. Naga, morala iti not ročno, ne bo not spustili. Kaj sem te hotel? Slekal sem se. Zložil lepo v moj rdeči rukzak, si dal moje bele teniske gor, pa sem šel. Nagi. V življenju, Stojan, ne bom pozabil pogledati tvoje matere. Čakala na jo je pri vhodu v kemp. Jaz sem bil praktično klinično mrtev. Jaz sem imel mačka takega, glava me je bolela, sončarico sem imel, dehidriran sem bil, ono, fertik, tvoja mati pa tam, mama, ko angel je bila. Vse, kaj sem hotel, je, da bi leto v objem, pa je ne bi nikoli več spustil. Ona pa s takimi okami pa. Mladen, kaj te s tabo je? Totalna panika. Neki mali Hrvati so šli mimo, ko so se plavati učili. Veš, zakaj vem? Ker jim je na majcah pisalo mali plivači. Totalna panika. One so jim metale neke brisače čez glave, jih metale noter v ono makijo, tam, ko je rasla okoli. Oni z dugimi brkami, ko je delal na kapi, je pluvo, pa grdo v Slovencih začel govoriti. Tva mati me z gnusom gledala. Kje si pa ti bil? Meter za mano si se metal od smeha po pločniku. Oblečen. Ker sva ni bil kemp za nage. Zdaj se malo spomnim, ja. A, se, ja. To te rdeči rukzak ti res ni pasno. Tak da ne, govori. Pa ne, boji živčno. Pa se nisem živčno. Pa pred si doma. Skos eno in isto, maš. Vsi sprašujejo krog za tebe. Se veš. Še zanj, če Jasmina vprašala, kje hojiš? Jasmina. Ja. Pa lahko bi šel malo ven. Ne moreš celo življenje jesti eno lončnico. To je... Eno lončnica stoja, dan za južno, jaz častim, je, kako da bo že nisem. Pa to je v prenesenem pomenu, ti pravi. Ne, nič prenesenem, kako bomo danes ne pomizila. Ne moraš eno lončniče, boja, lahko, vsaki lahko. Dan ne. Vsaki dan lahko. Če imaš dunajski, pariški, lignje, steak, eno lončnico, kaj še? Eno lončnico, glavko. Pa ne vsaki dan. Pa četrt kile enotnega, Dobre vzajma, tak, greš sladoledaro, ima 48. Sladoled, tak jem samo pri Sapono. Dobro, kaj imate s tvojim šipterom? Vi, kaj ste normalni, ali kaj? Ja, ne pri njemu, pri ja, drugem. Ne, ker samo pri njemu jem. Dobro, teba pri njemu. Vedno jem pri njemu samo lešnik, dve kepici v šalčki. Vedno. Kdo je sladoled v šalčki, mi lahko poveš? Jaz. Zakaj? Zaradi tebe. Zaradi mene? Ja. Zakaj? Zato, ker si mi v tretjem razredu rekel, da si šipter iz korneti uhe pucajo. Pa da je živa svinjarija, ko na koncu imaš na mesto sladki zadnji pajs kislo. Jaz ti bil. Kaki konj si pa se ne do konca poješ. Ja, ne, kaj pa te, zakaj sem te kupil, dam bek meto. Kaj si ti, no. Dobre, pozabi, 48 okusov imaš pri totem. 48? Ja, vse. Pri Sapunu? Vse. Marakuja tuji? Ja. Lešnik, vzajem se. 48 okusov? Lešnik. A ti si ja veverica, pizno mater. Kaj bi ti bil veverica, če pač imam lešnik, rad. Da imaš na izbiro, Bali, ne vem, e, taj... Enomor je tak v Koper, zdaj hodim. V Koper? Ja, 10 let že, vse mislim, že na ti tam. E, kaj me gledaš? V Poreč, tak ne smem iti, če imam zabrano.
Ja lepo prosim, ker moja 15-17 let stara mati tega več zdaj ne je preživela, nagi ti ja priješ. Tak me skozi o tebi sprašuje, pa vedno vpraša, če si oblečen. Pa kaj si ti? Kako sramoto pa si mi narejo, pa kaj si ti fuken. Ko se to zdaj sem jaz kriv. Kaj si ti zmešil? Pa kaj, edini Stojan takrat na morju, ki je bil prijazen do mene, je bil, Bog mu daj večji mir, tvoj pokojni fotelj. Pa ve, zakaj je bil vedno prijazen do mene, ker je točno vedel, kako tele si, evo, za to. On je bil za to prijazen, ker da je dva meseca z mojo materjo zdržal na morju, je bil vsak dan pijan, zato je bil prijazen. On dan danes ne ve, da si zbog na morju bil. Sva ne. Zdaj tebe, ziher. Družica, te vse na obisk prita. Milena te pogreša, evo. Milena, kak je moja Milenca, kaj? Ja, v redu, ja, samo te pogreša. Milenca je pa res, glej. Milena ima samo en problem v življenju, kaki? Veš. Tebe. Prita. Kaj glej, pa če ne manja. Vem, če smo z manjo, smo rada doma. Pa ne moreš biti skozi doma, ti pravim, no. Dobro, gled, če me tak pripričuješ, pa prosiš. Prita, ja, okay. Prosim te, ne, povabos. Ja, prosiš me, reči, da mi prosiš. Daj, ne boj butli, evo to, kad te prosim, prije na visti, rečem. No, to je isto, kot da me prosiš. Ti si mene skozi prosil. Ne, jasno si, dok je prosil si, me prijema. Ne. Samo ena stvar, pa stojam, daj mi roko. Roko mi daj. Pa zakaj daj ti mi roko. Roko mi daj. Gledam, zakaj daj. Ti morem skozi zato, roko da? Zato, ker mi daj roko. Roko mi daj. Roko mi daj. Evo. Poči me, poglej. Reči, obljubim. Ja, kaj? Nisem te ču, obljubim. Ja, no, seba te veš. Ja, obljubi. Ja, ja obljubi ja. Si. Roko si mi dal, oči ja. Si me, obljubi aj. Si. Prosim, naj, daj nič alkohola za pit. Prosim te, samo to. Kako samo nič? To, nič drugo. Ne, daj alkohola. Nič? Ne, nič. Kaj pa niti te? Kaple. Kaj lo, čestitam? Zakaj? Kaj je? Ne. Kaj pa? Pa se ni važno. Samo naj, daj. Joj, gledaj, ne nam iz zgodbe, to od malega. Imaš zgodbo, začneš, pa pol ne nočeš povedati. Se si mi dal roko, pa obljubo. Ja vem, samo če sem ti dal roko, te pa vej zgodbo do konca. Ja, tak se da. Sem ti dal roko? Daj še mi enkrat roko. Pa daj, idi, ne, daj še mi enkrat. Če hočeš, da ti velja. Ne, velja samo za alkohol. Celi dan velja. Samo za alkohol je veljalo. Daj mi še enkrat roko. Daj mi roko. Ne bom ti povedal. Ne bom ti povedal. Daj mi roko. Obljubi. Ja. Ne, boš povedal. Pa če za to ti dam roko. Za to si mi dal roko, ne boš povedal. Glej, ko je imela decembra rojstni dan, sem jo pelil na malo, veš, na malo bolj močno večerjo. Mislim, močno. Ne? Aha, fino. Ja. Na ribice, lepo, ne? Aha. In sma prišla tja, glej, vse je bilo v redu, vse normalno, nič pač, lepo se pogovarjamo, pa je spila, rečma, ne, dva, tri, ne vem, če je štiri. Rečma tri. Rečima tri. Tri rečima, ok? Tri. Čeprav ne vem, če štiri bilo, pa rečima tri, ok? Česa? Jegre. Tri, jegre. Maksimalno štiri, pa ne vem, če je bilo štiri. Na, vem, ne, gled, ne vem. Zakaj me sprašuješ, če se nas spomnim, res? Kaj je važno? Ja. Te pa štiri, reči. Ne, pa niso bili štiri. Te pa tri. Tri sma rekla, ja. Ja. Tri sma rekla. Tri, glej, tri je spila. Ja še to nisem videl. Kaj? Pa veš, da sem jaz videl nekaj. Veš, da sem videl. Samo to še pa nisem. Kaj? Ona je popinila. To se je odprlo ko vulkan. Kako to misliš? Začela dol metat cote. Se drec, kakat, kelnere vlačila. Ki tu primi, kaj nosiš taso? Tu imaš dva bokala. Daj, nehaj. Jaza, v pouhah, lizala. Gor, tu, vsem neke štange so imeli. Na štange, tak, pa zadi, pa okoli. Z nogo, tak, pa lažeš. Ja, ne. Lažeš. To si nor, ne. Prisežem. Prisežem, veš, kako je delala. Se delala mesa, dajte mi mesa, mes. A mi dva v ribi restauraciji, razumeš? Znorela, se drla, zdaj rabim, zdaj pa kelnere slačila, vse živo, kaj si ti? Priseži. Ja, veš, ko dobijo oni lačni pogled. Daj mi roko. Pogled, kaj? Ja, prisežem, res prisežem ti. Ko dobijo lačni oni pogled. Kjeri je lačni? Tako rabim meso. Tri jegre. Tri, ne vem, če štiri, ne vem, daj, če štiri. Ne, na, saj, veš, kako je prisežem. Delala, pa prisežem, da so rekel, marš v avto, grema. Kje se je šele začela no, komedija? No, daj, vozi malo, pičko, mate, na kaj se. Če ti pravim.
Kaj si ti na mene bo kap? Ja. Kaj si naredil? Pa pol v avtu, veš kako, te začela je začela. Kaj si je rekel? Niči se rekel, ona je prišla noter, pa ko je začela se dret, kaj imam neki avto, neki avtomatik, ne, ne, pokončne štange ni tu not, kaj gre to ta ročna, samo do sem, gor mi to te vun trgala, doli se vlača, veš ko imam nutrijo, fajn mehko, doli pozicijo. Kaj imaš? Tako, nutrijo, imam nutrijo. Je dobra za jajce. Veš kako je dejala. Kaj je nutrija? Dobra za jajce. Dobro, pusti nutrijo, zdaj ti doma dalje povej. Veš kako je delala. Kako? Pa ful, pa na mene gor, pa me cotala, pa odpirala ladl, pa gledala, če pa reki ne kaj. Pa ne me fukat, res. Ne morem ti povedati, ona je znorela, napolno je znorela, na mene gor, kuj me dvožnjo, jaz sem tak vozil, pa je držal, da sem končil te trofe, oni pa tri igre. Na, ne vem, če štiri mogoče. Pa sve vse eno. Da sem komaj našel oni parkplac pri obi, jo, razumeš, da je gori, da sem te tam pogasil, jo, razumeš. Kaj imaš gasilnega v avto? Stojan. Kaj? Pogasil. Kaj pogasil? Bum, bum. Rukno si, jo? Ja, veš, da. Pa saka čas, fizičko mater. To ti pravim. Planirala sta to reči? Ja, ne, ni bilo planirano. Slučajno se je zgodilo. 26, kaj vstavi. Ja. En pa keče, mama. Vem, ja. Ja. Kaj boš? Ja, pa ti zdaj neseš, ne, če snjaš vse z noso. Če jaz vozim. Aj, je. Zdaj vozo, pa noso, pa vse jasem. Ja, se razumeš. Ja, to. Pa glih do dina. Ujebim ti pes, kil pas je hranil. Drugi štok. Kaj si ti, no? Oh. Se to zmislo. O bok, nikoli več nem svija, samo ne prijete na obisk, lepo prosim. Stojan, peli, daj gas. Kaj? Kaj si ti, no? Kaj? To ta Sattler, druga nastropje, kaj si ti, no? Zmešana, ja? Kaj? Sattler? Pa ja, če ni, ene živali nima. Pa se to da nima, to da je pasjo hrano. Prisježi. To je kosmata po hrbtu, pa kosmate uhe, ma. Ne, ja, če je Herma zanj šel do mize za podpisati, da pa ga celega gor odprla z nohti. Prisježi. Pa zajebavam te budala, kaj te jaz vem, kaj si pa suke. Kaj si nora, kaj si? Zdaj sem pa jaz nor. Te prijeta, malo. Ja, samo prosim te. Kaj? Ne? Brez totih. Kdaj, Maruj, sem nam si rekel? Decembra. Ok, te. Kaj se še neho čohat? Srbi me, kaj? Umi se. Skol se umivam, ja. In? Nič, ti. Dobre, kaj je s tabo? Ja nič, vprašal si me in... Ja in, kaj je bilo v službi? Si vrgla vabo? Koga? A ja, vaj, sem vrgla, ja, veš, sem vrgla. Kak? Ja, tako se vrže. Ja, kak se vrže? Tak se hrani, tak se ne vrže vaba. Tak se vrže. No, ja, tak sem vrgla, ja. E, zakaj pa si navijala? Vržeš, pa počakaš, ne? Ja, navijaš, da privabiš. Ne, prvo mora zgrabiti, kaj privabiš? Ja, kaj rekla? Slabo ti kaže. Ja, kak slabo? Ja, hudo slabo. Tak slabo, da je rekla, da bi rajši starega želvaka zajahala kot tebe. Starega želvaka?
Zakaj pa bi te želvo jahala, ne razumem? Ja, pa če želva, ne, mimo šla, pa bi rajši želvo zajahala kot tebe, ti pravim, kaj? Kaj pa si je rekla ti? Ja, to, ko sma se zmenila. Ja, kaj sma se zmenila? Da sta brodolomca, pa vaj na otok, vrže samotn. Kipa želva tu? Dodala sem. Kaj sem jaz, Milena, tebi rekel, da živali možeš dodajati, ne, se spomnim. Ali sem ti čist preprosta navodila, da vse preprosto zgodbo? Vsaki zgodbi so živali zraven. Samo jaz sem tebi rekel, kaj naj rečeš? Jaz sem pa živali dodala, ti pravim, da so... Pa nisi ti za dodajanje pri nas. Jaz sem ti točna navodila, da ti pravim. In v mojih navodilih ni bilo želve. Kaj ti jaz gledam? Ko doktor Doolittle, pizda ti materna. Ne davaj mi živali zraven, če sem ti rekel. Če so vsaki zgodbi živali? Pa v to ti jih ni, ker je moja zgodba to. Kaj so vsaki živali, zakaj? Zato, da so, ker to so prijazne živali, tako lesi recimo. Tam je tudi žival not. Ja, pizdo, če je glavna vloga, pes, kaj si prizadeta ti? Tu sem pa jaz glavna vloga. Mi kaj dva, ker smo brodolom... Kaj pa Dracula? Kaj je Dracula? Na začetku so konji. Pa idi, pizdo, mater, da si budala fukena, jebote. Pa je tudi grozen film, pa so živali not. Lena, jaz sem tebi... Nehaj. Nehaj. Kaj si ti enciklopedija, zdaj živalska, ali kaj? Jaz sem tebi rekel, da sma brodolomca. Zakaj želva? Kaj si sploh rekla? Razloži mi, kaj si je rekla. Na otok, da vaj vrgo. Ja, pa to je to, to sem ja sebi tudi rekel. Ja, pa če želva, ža mimo. Ja, pa kak je otok? Kak je otok, si rekla? Ja, pa taki, ko so otoki. Kaki so, razloži mi. Ja, samotni otok, sredi morja, trkizno, vse pa palme, pa beli pesek, pa vse. A ja, ko z reklame? Ko z reklame za rum kokos, oni. Plavo, zeleno morje, plitvina, beli pesek. Ja, to vidiš. Ti si bistvo raj opisala njej, ne? Tako, da na raj. Da na raj vrglo, ne? Ja. Nisi pa vredno razmisla, da če te na raj vrže, kira baba v te mene v raju imela, pa kaj si ti blesala, okay? Kira baba bi sploh kirega imela v raju, če je v raj. Milena, jaz sem ti točno, eksplicitno naročil. Ti si trebala to poudariti. Brodolom je sranje, totalno stiska. Valovi, črno, vse mali otok. 3x5, pa to je še preveliko, 9 kvadratov, otok črni skale, samo ena mala votlinica. Okrog pa krokodili. Aha, živali, vidiš? Krokodili lahko. Pa 9 kvadratov bi kurac ona želvo jahala. Zdaj pa si dala visoko žogo. Želvo. Ker vse babe misli, da je želvo fajn jahat. Želva se v 100 letih za 1 meter premakne. Lahko samo sediš na njej. Pa King Kong tudi. Si končal zdaj? Kdo je končal? Ti. Ja še začel nis niti. Ker ne morem začeti, ker ti tak vse, tako vedno. Zdaj pa ti mene poslušaj. Ja. Poslušaj me! Zdaj, ko prideta,
da ne bi slučajno s 500 svojimi starimi ofucanimi fintami začel? Kakimi? Kakimi? Tako vedno začneš, jebem ti, kako pa je vroče, dajmo se malo sleč, hopa, pa se že slačimo vsi. Spomni se, kaj si nazadnje je naredil. Še v bloku, ko sma živela, šel si v kopalnico, si prišel on, neka me križ boli, bom se malo zravnat, pa si naredil, hopa, no to dvojne zokne, bo si začel hoditi, jo, kaj pa te tu, mamo? Ja pa poglejmo, lololej, opa, bato. Kaj pa tu neka živalca, vidi žival zopet? Ja. Da ne bi slučajno mi s totimi fintami, a pa še nekaj. Če slučajno daš pornič gor, prisežem, pred me kap zadene te ubijem. Ker se vgreznem v zemljo, ker je ona moja sodelavka, on pa je tvoj sodelavec in prijatelj. Zdaj tako se brez veze. Zdaj tako verjetno prvo želva pozvonila, tako ko si naredila ti. Zapomni si. Če je želva, ne, noc spusti. Milena, zdravo, zdravo, ja, kak smo? Ja, v redu. Le, kak imajo lepo si, vidim, kak res, imajo lepo. Kaj si ti, no? Kaj, preveč belo za tebe ni v redu. Zakaj ne? Ne, vredu. Samo vprašam. Belo, zakaj? Se pa jaz nimam nič z belim, ker ne. Ja, tako si. Res lepo, ne, ja, tukaj to, se morma se zut. Ja, to si vsa ti opremljala. Ja, ne, ker naprej lepo. Se zut se morma? Ne, ne, ker ita. Ne, se bom jaz zato. Pa levo. Ja. Madoni, še veš. A le, kako ima lepo, ja, ne? Ja, ja, si če sem ti rekel. Pa res, res no, res, res. Zdravo, dobro dan. Stojan. Bravo. Kaj je to? Stojan, roko sem. Nekdor meseca, decembra, rojen je. Ne, pa daj, ne, rojen ga, pa danes zabava. Roko si mi dal, Stojan. Na fini, veš? Zdaj pa mi dva. Ja. Kaj ja, daj nama zapit. Kaj je? Ne, ker je mali jeger, nisi kupila večega, kot da jebe, sem je da mi reza. Kaj na njega, i pije? Pa ja, no daj vse se. Pa daj roko. Daj mladem vse se, pa ne kompliciraj, no pa ja, pa ne kompliciraj. Se pa te od dveh jegro ženo, meni bil hin. Pa valjda. Kalava, samo na vece grem prosim. Ne? Ne. Kaj sta blesava, kaj? Sam lulac, mislim. Samo lulaj. Kaj te zvoma, eh? Nehaj, pit. Že pol pa gneva. Lulaj. 3 minute. Spigado. Lako ja, zdaj. Se boš ti bolj, čaki malo. Kaj to tu je? Ja, daj. Dormi sa decembra. Zakaj pa te ti piješ decembra, ti imaš oktobra? Ker imamo jesen, zima, skup. Jaz imam februar. Vem, ja, zato pa naša igra bila. Kaj še jafo? Ja, bila. Pa, ja. Pa prvo gostjo. Veš, ono, enega sem to nazadne jedla. Ne veš? Aj, izvoli. Ja, sem. Kaj, lahko te jaz? Ja. Ja, hvala. Ne, tak. A? Ne, jaz tak jafa, ej. Hova? V Brni. Ja? Ja. Pa prvo moč, sicer ne piše, zdaj veš časih so bila nam vodila. Ja. Prvo moraš zmehčati, jafo. Kako pa? Ha? To kar dolgo, da ne še grizi. To kar dolgo delaš. Pol pa da preveriš, kaj če vredi, ti pojej dol. Pol pa, ko živiš, da je, pa poraj še malo potapkat. Ha? Pa da ko pa lahko grizi. Tak je vredo? Ja, pojej ti. Kaj te imate tu? Ja, evo, hoj. Pa daj nehaj. No, pridi, mladenček. Stojaj. Sedi se. Manja, daj noče. A kam hej, ajmo. Kopala, kaj boš jafiko? Ne, ne bom za jafiko. Na, no. Ne bi, ne. Na, vami, no. Ja, razumem. Ne nažeri tak hitro, pa kom. Joj. Lej, zmehčat moraš. Je že mehko. Ne te vem. Pa probaš. Probaj, daj. Ale, ale, ale. Tak, lako pa skup. Daj no, Milena, prosim te. No pa kam sem jaz to prišel? Kaj ne znaš jafe jesti, mladen? Ne znam jafe jesti. Milena, pokaži mu. Ja pa če mu kažem, ja. Tak.
Dajmo iz ust keks, no. Ja, dajmo iz ust, vidi. Pa kam ste? In kaj ste delali, kaj danes? Kaj? Stojan je ziher treniral, glej ga. Ni zdaj, po zimi delam prepone bolj. Moje roke ne delam. Drugač sem pa stare filme z dopustov sem iz kaset na DVD presnemalo. Ja. Ti ja. Kaj si delal? Na DVD. Filme, tudi stare iz dopustov. Kdaj ste ti to delal? Ko si ti spala. Spala, če sem pucala celi dan. Ko si spala, ti pravi. Se nič ni, če si spala, Milena, se pa to je normalno. Ja, sva. Kaj imate kaj mesa? Manj, ja. Prašam. Ole, koliko je ura, mi dva moramo iti, že, veš. Kako pa je vroče, pizno materno? Pa, pa, ne, zdaj, vredo je. A je, a. Razen, če ti je vroče, te se sleči. Ja, ni mi vroče, pač to jape. Ja, pa se vseeno sleči, samo ne tak hitro. Amen. Ja, lahko jaz nekaj zapitam. A na to tih videih ja, je mladen tudi kjega? Ja, na venem je. Re? Mimo gre za rdečim rukzakom. Eh? Lepi filmi so. Kaj bi rada videl? Ja. Bi rada? Pa ne na to glej, ker se nič ne vidi. Je, se vidi. Zdaj je lepo, ko sem jaz kvaliteto zboljšal. Ti si kvaliteto zboljšal. Ja, gremo gledat. Vzemi si sedešno, gremo tu vnevno. Tam je. Dobre. Tu je. Gleda. Oni črni smija s suncem, až gala. Deine Stöße sind kräftig. Milena, kaj je to? Das gefällt mir. Stojan! Ja. Stojan! Kaj je? Pogasni, dol sem ti rekla! Kaj? Pogasni! Jetzt fick mich von hinten. Gleda, ko imamo vse vezano na... Tema, je? Kaj pa, da tu imamo neko bulo? Je, tu pa mene žgečka. Žgečka? Uh-huh. Reči buci buci. Da ne bi! Da ne bi! Mladen? Ja? Reči buci buci. Buci buci. Za... E, čekaj, ne, to ne gre za to. Ne, daj ti meni reči, na jaz se te rečem buci buci. Kak zdaj? Reči mi, naj rečem buci buci. Pa me ne bo zjafo pol napadla. Reči mi, naj rečem buci buci. Reči mi buci buci. Bu. Ne moram tak na silo zdaj tudi meni. Ja, ko pa je to? To pa je goban. A mi pa temu drugače rečemo. Ja, kak? Globaja. Vse ni važno, lupa se isto, veš. Mlade, tak hitro pa toliko. Ni mlade, ruda, kola reči to.